hodite naprej. Ali pa ne, veš kaj, obrnite se pa peta rikverc. Hodite, ja, hodite vidva zdaj rikverc. Še par korakov naprej, ful vama gre dober. Ok, stop. Zdaj se pa obrnite. Ale! Hana! Jo, kako sem vaja pogrešil. In tudi splaniral sem že cel dan. Najprej bomo šli na en sladoled. Pol imamo plano eno lušno tortico in pol je še tamle naprej en drug lokalček, kjer ima... Alen, kaj pa vaje? Kakšne vaje? V bistvu si nama poslal SMS, pa naj te kar citiram. Hanže, vabim vajo na najboljši trening vajenega življenja. Vse veste, bliža se poletje. Migale bodo roke, noge, trebušček bo trden kot kamen kost. A sta za, srček emoji, kis, kis, Alen. Ja, to sem bil jaz. Ampak nekako se bi mogel prepričati, no? Ti mene prav zanima, kakve super duper vaje si za pripravo za danes. Jaz? Jaz sem mislil, da imate to vidva čez, kao osebni trenerji. Mi imamo mišice, mi imamo ful energije, mi vsako sekundo študiramo, kje bomo kako skleto not dobili. A dej no, prediravaš, ni res. Ja, dober no, mogoče imaš pa prav. A si za to, da tudi kar midva začneva en trening z lastno težo delati, ha? Z lastno težo? Mislim, se meni je cool, da zgledam tako kot Schwarzenegger, sem ne vem, če bi tebi to tako pasal. A dej no. Ale, naj te nič ne skrbi. Vaje, ki sem jih izbrala, so super. In obljubim ti, ne boš zgledal kot Schwarzenegger, posebej ne po teh vajah. Ker bi mogel bistveno bolj paziti na prehrano, na spanje, dodati še težje stvari in uteži, tako da ti si čist varen. Ok, se pravi, po tem treningu ne bom zgledal kot Arnie. Ne, samo bistveno bolj fit boš in super se boš počel to. Ok, pa pa pejmo, gremo, ajde, gremo. Je nač? Mi dva kar začniva z vadbo, a ne? A že? Ja, še, a kaj bo pa čakala na naslednje poletje, ali kaj? Nič, jaz sem zbrala vaje, ti ponavljaš za mano. Razumem, šef. Kar opora na podlahti, stegnene noge. Ok. To je podlaht. Ok. Ja, daš komovcu pod linijo, pa daj se na blazinco, če ne pa pri smen. Smen. Tako, stegni noge, stisni zadnico, trebuš na glavo, lepo podaljšek trupa, dvigneš in držiš. Samo smej se in bodi lep. Je, imam občutek, da je to kakor v narodno zabavnem bendu. Veš, ko si tako... Ok, pauza. Naslednja vaja. Zdaj ve, kako dobi pauzo. Mava pa dvig bokov. Te bom prosila, če se kar obrneš, pa daš noge tja na kocko. Ok. Kot v koleno imaj približno 90 stopin. Tako, stisni zadnico pa trebušne mišice. Z izdihom dvigni bok. Počasi spustiš dol proti tla in tik preden se dotakneš, ponovno dvigni bok v zrak. Tako, ja. Popek povleč malo noter proti hrbtenici. Super. Spočiješ, zdaj bi mogel narediti to oporo na podlahti na drugi strani, tako da vidu imajo, kar naredite. Midva šibava pa naprej. Ja, predvsem pa si zapomnite, da je Hana glih rekla, da sem jaz super. Ja, zdaj naslednja vaja je Superman. Okay. Kar trim tele na eni plastenki vode, pa se bova vlegla na trebuh. Aha. Kaj ste videli ta prehod? Tako se ne dela. Stegneš roke naprej. Najprej stisneš zadnico, natneš trebušne mišice. Hano, pažem ti ful veliko stiskanju zadnice, govoriš. In potem dvigneš desno roko in levo nogo. Stisneš. Z izdihom dvigneš, ni treba pretiravati z višino, časi odložiš. Dvigneš, odložiš. Še enkrat, vsako roko. Super, kar šibava naprej. Ostaneva, ker ne čakajo počepi. Dejmo, dejmo, hop, hop, čop, čop. Težke, oziroma najene vode lahko daš takole protiravam. Stisneš trebušne, se spustiš v počep. In z izdihom odrineš v zrak. Ja. Še enega. To drugače smučarski skakalci se mi zdi delajo. A ne? Tudi, vse delajo.
to obvladaš, greva kar naprej na izpadni korak z bicepsom. Še enkrat bi rad podaril, Hana je glih rekla, da jaz ali podlesnik obvladam. Ne, to super ponavlja za mano. Kar da je nogo gor. Good. Ti? Yes. Dlani obrni naprej. Aha. Se spustiš počasi dol v izpadni korak. Se dvigneš in narediš upogib komolca. Super, še eno. Zamenjaš nogo. Samo tri, na hiter. Okay. A poskoč mečkem bolj naprej. Super. A vidite te bicepse, no? Kje? Kje? Nehi. Greva naprej. Okay. Še vedno obdržiš tele flaške. Greva v čist raho predklon. Roke stegneš naprej. Stisneš trebušne. Z izdihom dvigneš plastenke v zrak. Stisneš lopatice. Pa počasi vrneš. A čutiš mišice tle med lopaticami zadnji? Hana, jaz čutim vse sorte stvari. Pa trebušne, pa glavo, mečko bolj dol. Daj se skoncentriri. On je zmislim že na plaži. Še eno. Krasno. Kar ostane v istem položaju, pa bova naredila kar naslednjo vajo. Veslanje in iztek komolca. Spravi, zaveslaš, iztegneš in vrneš. Komolce kar ob telo. Boš? Pa se bi tako valjda, da obvladaš, ampak potem se ti zdi preveč dober. Evo. Ponudimo? Ne ponudimo. A previsoko gor si roke drugo, samo mečke niže jih spusti. Super, šibova naprej na sklece. Na koleni, a nisem prijazna. Ena sama dobrota me je. Ker uležeš se na tla, da ni daš v linijo prsi. Super. Da ni daš v linijo prsi. Ja. Stisneš vse mišice, ki jih imaš. In se z izdihom odlepiš od podlage. Glavo mečko niže dol. Čas in vrneš proti tlom. Izdih dvigneš. Pa ti si res treniral zdaj z mano. Pa sem že tam v vitalnici uživo. Si ne? Ja, jaz sem bil na vseh live-ih. Ja? Jaz tudi, ne boš goril. Ja, vem. Ne, pač se imam dokaze, screen, shote pa vse. Super. Še eno. In samo še eno. Drugač nikoli ne verjamete osebnim trenerjem, ko rečejo samo še eno, ker pol jih pride še vsaj 15. Greva, še triceps, da ujame v poletje. Spreš prsni koš, stisneš trebušne. Spustiš počasi dol in z izdihom zravnaš. Greva, samo še dva. Še dva. Kaj sem rekel? Kaj sem rekel? Še dva. Evo, pa sva. Pa sva? Ja. Lahko se usedeš, ker vem, da si utrujen. Dej ti meni povej, a si tako zdaj počutiš, kaj bolj mišiče? Pa ne, niti ne še. Ja. Ne še, a ste slišali to? Ne še. Moš pridno vaditi, potem pa bo. Tole si pa rabo. Ej, jaz sem glih s treninga z Hano in tole so mišice na delu, tako da mi fitneseri, mišičnjaki. Ha, vi mišičnjaki. Mi takole hodimo. Ok, torej praviš, da več kot boš delal za moč, počasnejši boš. Jaz mislim, da ja, ampak to je žrtev, ki sem jaz pripravljen sprejeti za tele ljubice, veš? Ja, jaz predlagam, da midva kar testirava tole tvojo teorijo. Tudi jaz sem za Anže, za znanost in za mišice! Mogu si. Ja. Prav mogu si. Veš kaj, midva bova testirala tvoje trenutno stanje, potem bova naredila en dober trening za moč, potem te bova pa še enkrat testirala, pa bova videla, če je kaj razlike. A si za to? No, od tukile tečeš do unega drevesa, pa nazaj, jaz te pa poštopam. Okay. Si pripravljen? Ok. Akcija! Bravo, 41 sekund. Res? Tako, zdaj se pa greva na trening. Ja, top.
Takole, tole bo podoben trening, kot sta ga imela s Hano, samo da bo mečkom bolj otežena verzija, da bo tudi malo stestirala tvojo teorijo. Si pripravljen? Pričakoval sem, da boš to rekel, ja. Ja, okay. Sem, ja. No, jaz ti bom vaje pokazal, ti jih boš pa ponavljal za mano. Pa evo, začneva z oporo na podlah teh, s tem, da bova dana mečkom višji. Si postavljen, stisneš trup, zadnico in greva 10 aktivnih upogibov. No, mi dva jih bova za najne potrebe naredila samo nekje 3 do 5. Tako, seveda, yes. Vajo, ne, ti, ko boš treniral sam, jo boš ponovil tudi na drugi strani. Dobro, poleži se na hrbet. Dava eno nogo v oporo. Eno stegnava, lahko tudi pokrčaš nase, glava je na tleh in greva visok dvig bokov. Tudi tukaj bova naredila samo 3. Mečkam bolj naprej, približam toliko, da imaš pravi kot v kolenu. Tako je, super si. Ok, pritisneš stopalo navzdol. Tako. Pa greva še z drugo nogo, jih narediva samo 3, toliko za občutek, da boš dobil. Drugače, ko boš treniral sam, boš imel nekje od 8 do 12 ponovitev. Tako, krasno. Dobro, se obrneš, vzamava uteži najne. Tako, se oglešaš in sočasni dvig rok. Dvignaš, spustiš. Dvignaš, spustiš. A ne? Spet, bova za najne potrebe naredila samo 3. Meni tega te ne bomo predvatrati. Ja, hvala. Tako, dobro. Ustanava, to, živa za nekaj časa. Kaj se postaviš? Prej sta delala samo počepe, zdaj pa delala počepe s poskokom. Globok počep, udriv. Gleda, šibaš, kolena naven. O, ne gledaj, ker imaš ziher neke fedre noter. Ene, tri. Tri, da te vidimo. Ok. Tako, globok počep, udriv. Pej, kar povežeš, povežeš. Krasno. Tako. Pa bo še ostala na nogah. Ja, ja, tega. No, ena noga gre v oporo. Aha. Prej sta imela samo izpadne korake, zdaj jih bo pa otežila. Pa greva spet s poskokom. Uporabi roke, tudi služijo za stabilizacijo. Tako. Ok. Vmes bo še zamenjala nogo. Pa, hop. A se ti gre? Ja, ja. Lej, zakaj jaz padem na levo? Stisem trup. Stisem zadnico, pa postavl se še enega. Vidva s Hano, hočete skoraj stiskati zadnico, zakaj? Ja, zato, ker te stabilizira. Okay. Lej, ni me, ne? Osem me, ampak me je. Tole bo še malo treniral doma. Ja. Vzamem pa spet najne oteži, pa mava še eno vajo za ramenski obroč. In sicer gremo rahu predklon, odročenje, nazaj in iztek. Pejač naprej, tako. Maš v stran. Naprej. Tu stran. Naprej. Čutiš kaj rave? Za ramena so kar dovolj težke, a ne? Čutim marskej. Tako? Okay. Ja. Prema naprej, hiter. Trening mora biti dinamičen, a ne? Daš, greva sklice, pa da bojo malo težje, dava noge malo višjih. Pazaš, spet stisneš zadnico in trup, da si daven. No, pa jih narediva 100. A, okej. Okay. 90. Bravo, krasno. Stisneš trup. Odlično. Imaš srečo, da ti ni treba narediti celega treninga, ne? Pa, sva... Čutim se kot človek, ki ima ful srečo. Še ena za finish. Okay. Vaja za triceps. Se postaviš, oporo na podlah ti. In nič drugega, kaj samo stegneš se. Bravo, vse ti gre. Tole si mi pa presenetil. Pa stegneš. No, če je to pretežko, se spustiš na kolena. Pa gremo iz tek. Cek. Krasno, še. Bravo. Alen, odlično. No, to je bil tak kratek prikaz treninga, ne? Ti si boš pa potem pogledal, kakšen je cel sestav treninga, pa boš naredil celega. A vela. Enega do povdne. Zdaj enega pa pa enega popovdne. Ja, dvakrat na dan je treba. Ja, dvakrat na dan, ja. Zdaj pa predlagam, da greš še en krog. Kakšen? Da, kar izvoli. A tja le ven? Ja, deva. Akcija. Ej, bravo. 2 sekundi boš kot prej. Pa si ziher? Ja. Čestitam.
Lej, mišice so v bistvu motor tvojega telesa in večje, ko so, močnejši si, hitrejši si, kite so bolj prožne, bolj agilen si. Skratka, vadba za moč je dobra za tvoje telo. Se pravi, zdaj sem jaz močnejši in hitrejši. Tako je. Evo, mi smo že ready za poletje, tele ljubice rastejo. Tele ljubice rastejo, tele ljubice rastejo, jo, kako rastejo, oh my god. Ja, in ugotovili smo tudi, da so vaje za moč super in da zaradi njih ne boste postali preveč mišičasti kot Arni ali naš Alen. Pa tudi, da vas vadba za moč ne naredi počasne ali ukorne. Ok, mogoče sem se motil glede določenih stvari, ampak definitivno se pa nisem motil o tem, da zdaj vidim vaše komentarje pa vprašanja na Lidlovem Facebooku, tako da se že pol veselimo novih. In še o eni stvari se nisem motil. Kateri? O tem, da nam bo mogoče zdaj v prvič uspel. A probamo? Nema. Ok. In ne pozabite, ker tokrat zmoremo! Alo, je to njem? Ja. Aha. Oh, shit. Ne, ne se me dotika. Ja, ampak to je žrtev, ki sem jaz pripravljen sprejeti za tele moje micice. In večje ko so, močnejše ko so, ti si hit, hit, hit. I will see myself out. Še ne? Kaj pa Arni pa to? Ja, ne vem. Še nisva tam, ne? Bova še malo trenirala. Ja. Si pa ful bolj fit. O ja, to pa sem. To pa si, ja. Ja.